have some of the business to muddy the market. Implicare some of the business di quattro leoni. Oblita de viti nusam, as a square pressure of some of the je postal del brezni, del sporočila, del tistega, kar so Romari in Marije potrebovali. Njegovo besedo, njegovo spoved, njegovo molitev, njegovo tolažnost. Tudi danes smo se zbrali ob njem, zato da nebeškemu očetu izrečemo zahvalo, da smo ga smeli poznati, da smo smeli živeti z njim. Zahvalo za vse tiste darove, s katerimi nas je on sam obdaril preko njega. In po drugi strani tudi ponižno prošlo, Gospod, sprejmi ga, kako je on sprejemal vsakega človeka, ki je potreboval prijazno besedo in nasmeh. Najprej, Gospodu, izročimo sami sebe, svoje grehe in prosimo za odpuščanje, da bomo vredno obhajali to zahvalno darilo. Vsemogočnemu Bogu in brate in sestre, priznamo se grešimo, v misli besedami in dejanji, dolgovajmo vsem in vsakega svojega. Žal mi je, zelo mi je žal, zelo prosim svetle in zamarijo, zranje in srednje, in tudi vas prosite za Boga, najvišji Očeta. Usmili se nas vsemogočni, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Stopil bom k Božjemu oltarju, k
prosim svoje luči in svoje zvestobo, da me vodi dalje. Me pripeljeta k tvoji sveti gori in tvoje bivališče. Stopil bom Božjemu oltarju, Bogu mojega veselja in moje radosti. O Bog, moj Bog, hvalil te bom, igral ti bom na citre. To je Božja beseda. Šolskega leta 74-75.
Takrat sem prišel v Serafinski kolegij v Kano. Pater Leopold je bilo nekako neformalno zaupana skrb za naše polno življenje. Takrat je bil navdušen zbiralec diapozitivov. Pravzaprav zbiralec ni prava beseda, on jih ni zbiral, ampak so bili diapozitivi njegov oznanjevalni pripomoček. Mislim, da je bila njegova ideja tudi povsem svojska ureditev velike zbirke in s to ureditvijo je poskrbil, da je bila ta zbirka pregledna, da je mogel v vsakem času zbrati diapozitive, ki jih je potreboval za duhovne vaje, za misijone, za srečanje z različnimi skupinami. Baruk, tako smo mu rekli, smo imeli zvečer. 16 in 17 letniki smo bili po šoli in po vsem drugim zaspali. In smo drevali. A Leopold nas ni nikoli ušteval, nikdar ni povzdignil glasu, nikdar nas ni zatožil predstojniku. Danes vem, da se je do nas obnašal kot do bratov, ki mu jih je dal Gospod. Bil je poklican, da nam pomaga rasti in kot starejši brat nam je pomagal rasti. Dragi brat Leopold, hvala ti za to. Ena od postaje življenja bratra Leopolda je bilo skupišče na Sveti Gori. Ja je prišel v času, ki je bil gvardijan in rektor pater Martin Herc, izjemen človek in močno zapisan v zgodovino Svete Gore in Čeki. Pater Leopold je pripovedoval, kako si je z dvema kovčkoma vzpenjal po pobočju skalnice proti svojemu novemu bivališču. Gradivo v kovčkih so bili članki in knjige o jaslicah. Že takrat je načrtoval poglobljen študij te upodobitve Jezusovega rojstva. A na Sveti Gori ni zaslovel kot strokovnjak za jaslice. Na Sveti Gori je zaslovel kot pridiga. Sam sem na Sveto Goro prišel desetletje za njim. Časi so se spreminjali. Frančiškani na Sveti Gori smo se menjali. Romani pa so skozi desetletja ostajali isti. In ustrmil sem, ko so romani iz Vipavske doline. Pravzaprav niti ne iz doline same, ampak iz robu na severni strani doline pripovedovali o pridigah patra Leopolda. Zame ne predstavljivo. Po desetletjih so se spominjali, kaj je pater Leopold pridigal ob njihovem romanju na Sveto Goro. Da Roma nosi skozi desetletja v srcu pridigo, ki je slišal na Sveti Gori. Nekako je pater Leopold povedal, morda bolje izmolil svoje pridige, da so si ljudje zapomnili skozi desetletja. Ni govoril v trenutku, ampak je govoril v globino, na srce. In mislim, da je pater Leopold tudi tukaj živel zgled in naročilo svetega Frančiška Asiškega. V tretjem poglavju vodila je bratom naročil, svojim bratom pa svetujem, jih opominjam in spodbujam Gospodu Jezusu Kristusu, naj se ne prerekajo in prepirajo, kadarkoli je po svetu. Naj ne sodijo drugih, ampak naj bodo krotki, miroljubni in skromni, blagi in ponižni. Z vsemi naj ljudno govori, kako se spodobi. Oznanjajo naj torej s tem, kar so. Oznanjajo naj svoje življenje. In še neko posebni poklicanosti tudi z besedo,
kako su ti pravi sveti Frančiš. Leopold je bil blag, vljuden z vsemi, ponižen, krotak. In zato je segal v globino. Tretji prizor, v katerem vidim patra Leopolda, so jasnice. Te je najbolj razvil prav tukaj na Brezjah, o čemer se ga je pričal tudi zelo lep, urojen, bogat muzej jasnic. Jasnice so bile ljubezen njegovega življenja. Pa tudi v tem primeru ne kot predmet njegovega študija, ne kot estetska prvina naše narodne vernosti, nikakor ne. Jasnice so bile za način oznanjevanja. Tudi jasnice so bile katehetski pripomoček, s katerim je v ljudih budil vero v Gospoda Jezusa Kristusa. In zelo se je razveselil, ko je papež Frančišek izdal apostolsko pismo, čudovito znamenje o pomenu in vrednoti jasnic. Za slovensko izdajo je pater Leopold prispeval nekaj spremnih besed, objavljenih v priložnostni izdaji. In najbolj še to zadnji zapis patra Leopolda o jasnicah. Kadar je sveti Frančišek spregovoril o Jezusu, je vedno uporabil besede Jezusa Kristusa, ubogega in križanega. In ko je prvič leta 1223 dobil dovoljenje, da postavi jasnice v Greču, je kot razlog za to navedel, da bi želel s telesnimi očmi nekako videti, kaj vse je manjkalo Jezusu Kristusu in njegovi presveti materi v revščini betlehemskega hleva. Gre za veliko več kot za idilično slikanje Jezusovega rojstva. Gre za inkarnacijo, za učlovečenje Jezusa Kristusa, pravega Boga in pravega človeka. V zrenju Jezusovega učlovečenja je sveti Frančišek Jezusa doživljal kot učlovečenega Boga. Zato je bilo tudi njegovo dojemanje evangelija, doživljanje inkarniranega evangelija, postavljenega v ta svet, v svet nemoči in greha, da bi mogli stopiti na pot odrešenja. In tudi pater Leopold je vedel, da je evangeliju treba dati meso in kri. Njegovo strokovno in ljubiteljsko ukvarjanje z jasnicami ni bila zasamljenost v čarobnost figuric, ki nastopajo v jasnicah, čeprav je posrečal veliko pozornost. Ampak je bilo povabilo kristijana, da je učlovečenje Božjega Sina uresničujejo v vsem svojem življenju, da je vsako življenje na nek način postane jasnice, v katerih se Bog razodeva in podarja nam danes. Še veliko drugega je bilo življenje patra Leopolda. A ne, ob koncu tega razmišljanja postavim nekaj vprašanj nam in vam, dragi brati in sestre. Patr Leopold je bil skozi dolga desetletja voditelj živega rožnega venca. Bo sedaj ta veliga morilcev za nove duhovne poklice zamrla, ko je umrl patr Leopold. Na Brezjah je 35 let vodil Frančiškovo družino, družino Frančiškovega svetnega reda. Bo sedaj ta družina ostala živa? Bolo molitvene ure, kateri pobudnik je bil patr Leopold, zlasti za prenovo slovenskega naroda in za nove duhovne poklice, zaradi tega utihnile, ker njega
ne bo več. Če se bo kaj takšnega zgodilo, potem, bratje in sestre, je njegovo sporočilo v nas ostalo plitko. Če pa boste vse to znali nadaljevati, čeprav bo treba poiskati način, čeprav bo treba na drugačen način osmisliti prihajanje sem na Brezje, potem bo njegovo življenje in njegovo delo postajalo dodolito. Dragi pater Leopold, 6 let sva živela skupaj, tukaj na Brezje, kot brata in kot delavca v Božjem in Ogrenu. Pomagal sem ti pri tvojih zamislih in ti si mi stal ob strani od mojih. Občudoval sem te, kako si znal poiskati sodelavce za različne pobude, zlasti za živi rožni venec. Sedaj te prosim, da s pokojnimi člani živega rožnega venca oblikuješ nebeški rožni venec, da boste pred obličjem očeta prosili za nove duhovne, redovne in misijonske poklice za našo cerkev. Vsem Frančiškovim bratom in vsem tistim, ki ste bili s patrim Leopoldom v življenju tesno povezani, izrekam sožalje. Naj vam Bog obriše solze in vam okrepi vero v življenje, v večno življenje. Dragi brate Leopold, veliko krat sem te slišal, kako si ljudi blagoslavljal sprošno, nepriprošno Marije pomagali, naj vam Bog nagloni, da boste v življenju naredili čim več dobrega. Naj te Bog nepriprošno Marije pomagali, sprejme v veselje svojega kraljestva, počivaj v miru in se pridruži svojim bratom, s katerimi si slavil Boga in oznanjal njegovo ljubezen. Dragi bratje in sestre, upamo, da bo Jezus Kristus našel njegovo telesa, preoblikoval v svojem veličanem telesu, smo zbrani pri sveti žalitvi za pokojnega patra Leopolda. Ko se poslavljamo od njega, se obračamo k tebi in te prosimo. Gospod Jezus Kristus, prosimo te za najnega, ki je v cerkvi opravljal duhovniško službo. Odej mu, Gospod, da bo deležen večnega bogosluženja. Hvala pokojnemu duhovniku, patru Leopoldu, za vse dobro, ki ga je storil z večnim življenjem. Ali bi javno prizadeli, ali ga v času njegove preizkušnje niso bili dobri, niso bili dobri do njega in dovolj pozorni. Gospod Jezus Kristus, najmočni bolj zdravi, ki so ga z dobroto in z ljubeznijo spremljali na njegovi življenjski poti, da bodo odločitev od njega sprejeli v luči njega. Prosimo, da Gospod Jezus Kristus, prosimo te za naše ranje sorodnike, dobrotnike in prijatelje, izpolni njihovo pričakovanje večnega življenja in nebeške sreče. Prosimo, da Gospod Jezus, pomagaj nam, da se bomo pokojnega radi spominjali, zamolili in darovali svete maše. Usmiljeni Bog, tvoj sin je umrl za nas, ti pa si ga obolje od mrtvih. Usmili se patra Leopolda in vse kraj. Pridruži jih velikonočni zmagi Jezusa Kristusa, ki s teboj živi in kraljuje veko. Amen.
Duhem Svetovskim, te prosimo za Tvojega duhovnika, Patra Leopolda. Tukaj nam je v zakramentu, da je ljubične darove, na ljubičnosti vida Tvoje svito obličje po Kristusu našem Gospodu. Moje telo, ki se daje za vas.
dali in te počasti predal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Thank you.
da se pomolavali grita i pomolavali pred svakim nemirom. Ko pomni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Hristusa.
smo zveličani za grane, mi te prosimo za Tvojega vernega služavnika, Pavla Leopolda. Na zemlji si ga postavio za oskrbnika svojih skrivnosti. Daj mu u nebesi gledati veličino Tvoje slave. O Kristuso našem Gospodu. Da bi iz tega sveta odšel v nebeški Jeruzalem, na katerega od Marijinih praznikov, in da bi se zdaj darovala mašča zadušnica o voli Jezusove smrti. Oboje se je patro Leopoldo izpolnilo. Tihi in nenadni odhod v večnost na prvo soboto v mesecu februarju, ko se spominjamo Marijinega brezmadežnega srca in ko molimo za nove duhovne poklice in svetost duhovnikov. Za vse to je pokojni pater Leopold skrbel z največjo ljubeznijo ter globokim zaupanjem v našo nebeško mater Marijo, Marijo pomagaj. Danes, 13. v mesecu in vsakega 13. v mesecu se pater Leopold rad spominja fatimskih dogodkov in fatimske duhovnosti. Relikvije svetih Frančiška in Jacinte Marto ter košček drevesa, na katerem se je prikazala devica Marija v Fatimi, je imel vedno na nočni omarici. Zraven teh relikvij pa je imel križ in žalostno Mater Božjo, ki sprejema iz križa v svoje naročje mrtvega sina. O gori Jezusove smrti, ob treh popoldan, pa smo okajali Jezusovo daritev, daritev velikega duhovnika za njegovega duhovnika, patra Leopolda. Na spominski podobici, ki jo boste prijeli ob izhodu iz cerkve, boste našli njegov lastoročni zapis. Zahvaljujem se o brezmadežni trojedinemu Bogu, da smem stopati svetim Frančiškom in zbrati od greča do laverne. Ti dve skrivnosti sta bili globoko zakoreninjeni v srcu patra Leopolda. Skrivnost Jezusovega očlovečenja se je v njem najbolj kazala v izdelovanju jaslic. Pred 4 leti, ko smo prenavljali in povečevali muzej jaslic, mi je rekel, vesel sem, da si se tako zagrel za to prenovo in da boš potem namesto mene skrbel za muzej. Načrtovala sva tudi, kako povečati in urediti sedanji muzej jaslic do leta 2023, ko bomo praznovali 800-letnico dogodka iz Greča, kjer je sveti Frančišek postavil prve jaslice. Upam in si zelo želim, da bi lahko uresničili to njegovo in našo skupno željo. Skrivnost laverne, kjer je sveti Frančišek postal drugi Kristus, ko je bil deležen prejema njegovih ran, se vedno čutila v njegovih nagovorih, kadar je poudarjal, da je za dosego prošen in ciljev potrebno trpljenje, še zlasti molitvi za duhovne poklice, da jih je potrebno iztrpeti. Na koncu se bi rad vsem po imenu samostana zahvalil, dragi bratje in sestre, ki ste globoko spoštovali in cenili patra Leopolda, ki vam je bil duhovna opora in moč. Po teh 3 dneh ste mu z nenehno molitvijo skozi ves dan in po noči vračali molitev, ki jo je on molil za vas. Bog te plače.
Hristo žal, Pater Leopold, si je z veseljem odzval tvojemu povabilu in žal prepustnega in dobrega življenja našega Oca Kristusa. Zahvaljujemo se ti za vse milosti in darove, s katerimi si ga obdaril in ti vzklikamo. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod. Za njegovo redovniško življenje, s katerim je služil Kristusu in Cerkvi. Hvala ti, Gospod. Za milost, s katero je pogumno izpovedoval evangeljske svete, poboštva, čistosti in pogoščine in nam bil vzgled Kristusovega učenca. Hvala ti, Gospod. Za njegovo bratsko ljubezen, s katero si je prizadeval za mir v skupnosti in nas bogatil. Hvala ti, Gospod. Za vse njegove umitve in krvljenje, ki ga je daroval za nove duhovne poklice. Hvala ti, Gospod. Z vodo in svetim duhom si bil krščen. Gospod je poklica v redovno življenje, da bi izpolnjeval evangeljske svete, naj te pridruži občistni svet. Tvoje telo je bilo Božje svetišče, naj ti Gospod podeli večno veselje. Thank you.
tri dni počival v grobu in s tem posvetil grobove vseh, ki vate verujejo. Prosimo te, naj telo pokojnega patra Leopolda v grobu mirno počiva. Ti sam, ki si vstal in živiš, ga obudi, da bo videl večno luč v nebesih, kjer živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Telo patra Leopolda izročamo zemlji v trdnem upanju, da ga bo Kristus, ki je prvi vstal od mrtvih, preustvaril in bo podobno njegovemu poveličanemu telesu. Nebeško roso, naj vrosi tvojo dušo, Bog Oče, in Sin, in Sveti Duh. Amen. Z nebeško vonjavo, naj okrepča tvojo dušo, Bog Oče, in Sin, in Sveti Duh. Amen. Gospod, ti si ga ustvaril, za svetišče Svetega Duha si ga posvetil, sprejmi ga v večno življenje po Kristusu, našem Gospodu. Amen. V križu našega Gospoda Jezusa Kristusa je vstajenje in življenje, po njem naj ti zasije luč večnega življenja. Amen. Dragi bratje in sestre, priporočimo patra Leopolda Gospodu Jezusu Kristusu, ki je začetnik novega življenja in ga prosimo. Gospod Jezus, pokojni pater Leopold je posvetil svoje življenje v slavo tvojega imena in za zveličanje ljudi. Podeli mu venec zmage v nebeškem kraljestvu. Očistil si našega brata pri svetem krstu in ga hranil s kruhom Božje besede in Evharistije. Prejmi ga k mizi svojega kraljestva. Prosimo, da si nas. Usmiljeno mu odpusti grehe, ter dopolni in ozdravi, kar je bilo pomanjkljivega v njegovem življenju, da te bo smel gledati v slavi večne blaženosti. Prosimo, da si nas. Prosimo te za vse redovnike in redovnice, da bi zvestobo svojemu poklicu večali svetost cerkve in širili Božje kraljestvo. Prosimo, razsliši nas. Naj tvoje vstajenje prinese pokojnemu patru Leopoldu polnost nebeškega veselja, nas pa utrdi v upanju na prihodnjo slavo. Prosimo, razsliši nas. Molimo, bratje in sestre, za rajnega patra Leopolda, za vse, ki počivajo na tem pokopališču in za vse rajne, Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh, in odpusti nam naše dolge, kakor tudi ne odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvedi nas v iskušnjo, temveč reši nas hudega. Usmiljeni Bog, rajnega patra Leopolda si poklical, naj vse zapusti in hodi za Kristusom po poti popolne ljubezni do tebe in bližnjega. Sprejmi ga v svoje kraljestvo, naj se v družbi svojih redovnih bratov veseli večne blaženosti. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Hvaljen moj Gospod v naši sestri smrti, ki ji nihče v življenju ne uide. Blagor njim, ki počivajo v tvoji najsvetejši volji, zakaj druga smrt jim ne bo mogla storiti nič žalega. Gospod, daj mu večni pokoj, in večna duša naj počiva v miru, amen.
V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Thank you.